euro. I'll talk this much. €1000 pa damo na omaro, pa lepo diši. Tako je, pa kaj lupino, vidno je, ne? Ne. Užitna? Ne vem. Je užitna, ampak ima polno tanina, ne? Aha, trpka moč. Aha, trpka, ja, ja, ja. No je pa seveda hruška, hruška, ne, je pa tis nekaj drugega, ne, zelo je podobna. Hruška pa je to, avgust, ne? Ja. Potem porežemo glavne veje, ven. In fino režemo samo v času cvetenja v spomladi. Ono, finiširamo. Večje veje pa poberemo takoj v času po ubiranju. Tako delamo tudi češnje. Češnje lahko porežemo. No, imamo visoko drevo, kaj pa zdaj, da pridemo več do vrha. Ko bo polna rdečih češenj, vzamemo žago, gremo, odžagamo vrh. Če okoliramo, nekje zanežemo na podlagi spodaj v obliki črke T, to je avgusta, v obliki črke T, potem se to lepo olupi, jaz to imam zdaj podlago recimo, ampak vam pokažem, da se pliči v kakšni to olupi. V obliki črke T se olupi, potem se vzame tisti tepič, pa se odreže, tako se odreže, pazite, da se primete za ta tukaj, kjer smo odrezali in se tole vloži v, ja, seveda, če hočemo, smo rekli, imeti kvalitetne plodove, in moramo primerno zaščititi.